trenutak, da damo piju preveč, da ne uzmi dan, koliko sem hud. Ja. Lep pozdrav vsem skupaj danes. So, veseli smo, da smo se, da ste se zbrali. Vas je kar nekaj, prišli ste iz Ribence, z Kočevja, Grosuplja, Logatca, Litije, Vrhnike, Moravč in pa z Ljubljane. To smo pa tisti, ki smo tle nekje domicilni doma, no? Kot da boste vedeli. Lepo pozdravljeni, danes praznujemo, v bistvu še letos vedno praznujemo 30-letnico. Ta pohod smo nekje posvetili dnevu suverenosti, ki je vsak čas, malo pred njim smo, par dni, ne. In ta dan suverenosti je res en tak pomemben za nas, kajti takrat je Slovenija postala suverena. To bom povedal tako, je pa res, da suverenost je relativna, ne. Suvereni, mi smo nikdar, vi vidite, smo v NATO, smo odvisni, smo v EU-ju, smo odvisni, tako da čiste suverenosti skoraj ni. Mogoče je bila samo takrat, ko smo se osamosvojili, pa do prvega sprejema v kakšno organizacijo. Ampak kaj ćemo, svet tako funkcionira. Danes smo ta pohod nekje planirali, da obiščemo radio oddajnik Domžale, ki je bil bombardiran v tistem času, raketiran, in pa Trzin. V Trzinu tudi veste, kaj se dogajalo, tam bomo koga najdel, da nam bo kaj povedal. Potem pa gremo še do gradu Jable, no tam bomo imeli kratek počitek, malo malice. Potem pa se vrnemo proti Domžalam čez polje in to vstop, ne vem, nekateri že poznate, tamle na zgornjem delu Domžal je manjši gasilski dom, tam je naša baza, tam se pa zaključimo, poveselimo ali pokregamo, karkoli že bo, a ne? Pa kaj povemo, pa si zaželimo lep dan vsem, enim in drugim. Torej, na pot gremo zdaj, vodja pota, trenutno, da le ga ne vidim, Emil Gorljan, ja, tamle. On je bil šef na oddajniku svoje čase, da te vedeli, takrat, ki je bila vojna. Tale možak, da? In danes je tudi vodja pota nas bo vodil, mem oddajnika, pa tam, naprej bo pa drugega najdel, da nas ne bo. Tako, tako. No, sledite temu možakarju, pa boste ravno prav prišli. Na oddajniku se postavimo. Tako, srečno pot. Zobie zimno, vidíš?
Gremo proti oddajniku. Ali pa ne povejo, kje so. Ja. Bo so po teh, ko ne povejo. A veš, kaj je o plaži? Ja, ja, tam kaj je, kaj ti nosijo. Tu nam se stava poškrenja, šaj, tistele, nekaj tamle. Da imaš. Zvezdi, da so jedni. Vani smo hodila, zdaj, ko smo hodila na druge. Veš, kaj smo hodila na krv. Tu je. Eko sklep. Pardon. Se veš, to ni smel nič reči, ne, ampak... Kso vojna... Ja, se proba, se proba, da bi šel. Ne drugega. Dolc pa, 3 ure, jutrne pa tako, ne? Fajn svet. Dobar, da je fajn. Ja. Fajn je sred. Jelo, stoj! Stoj se te, on ne spriši. Ja? Zdaj so punkti santi antene. Takole, kot sem že prej omenil, to je Emil Gorjan, on je bil takrat na oddajniku šef.
a pa ene vrste direktor, vodja oddajnika, ja. Je bil zelo zagnan, takrat se je tudi spoznala in se še danes ne kregava. Ja. Je, možak je takle, ki zgleda, da ne bo pa povedal, kako je takrat zgledal, no? Približen, ja. Ko, po svojih besedah. Tako, ja. Najprej bi vam povedal malo, kaj pravzaprav je bil ta oddajnik. To je bil srednji valovni oddajnik, moči 600 kW, ki se ga je slišalo po celi Evropi, pa tudi na severu Afrike. Ne. V vojni pač so mediji zmeraj na udaru, ker vsak hoče povedati svojo plata, ne, kakor mu paše. In zato smo se pač ves čas bali, da nas bodo ali zasedli ali razbili in povedali tisto, kar njim paše, ne nam, ne. Našo resnico. Ne. Tako da smo imeli tle zaščitno četo, poveljnik je bil Janez. Dobro ve, kako je bilo. V začetku smo pa pravzaprav pričakovali ene, mogoče, da nas bodo zasedli s kakšnim desantom, helikopterskem ali kaj tacega. In smo imeli mi tudi za tak primer narejen načrt, kako bi takrat oddajnikov ne sposobili, ne, da ne bi oni z njim oddajali. Ne. Ampak to se je pol drugače zasukali. In ko pred nekaj dnevi, pred našim napadom, so obstreljevali oddajnik na nanosu in smo mi že vedeli, da bo to malo drugače, kot smo si predstavljali. Ne. In tistega dne, ko smo imeli mi napad, so napadali zjutraj ob 9 oddajnik Krvavec. Mi smo to gledali z daljnogledi. In smo vedeli, da bomo prejeli slej na vrst. Ne. In res ob 11.35 sta dva miga priletela, en z juga, en z vzhoda. In sta spustila tiste svoje rakete, cel arzenal. Zadeli so že tista dva daljnovoda, so pretrgali žice. Tale hladilni stolp tam je bil zadet, z one strani pa tisto, bi rekel, srce tistega prejšnjega oddajnika, modulacijski transformator je bil uničen, ne. Tako da ni bilo nobene variante, da bi ta oddajnik še deloval. Imeli smo veliko srečo, da noben, niti od posadke, bili smo tle trije takrat, niti od vojakov teritorijalne obrambe, ni bil ranjen, boh ne daj mrtv. Ne. Tako da, bilo pa je nekaj takih problemčkov, smo videli, kaj bi se lahko zgodili. Ne. Tamle spodaj smo imeli mi eno zasilno zaklonišče v kleti, ki pa ni bilo dobro varovano, okno, lina, ni bila z vrečami zaprta in ransko s tisto lino je priletela raketa v zaklonišče in je naredila noter masakr. Ne. Daj, če bi bil kdo noter, adio, ne. Ne bi bilo nič od njega. Zadeli so pa tudi napajalni vod do stolpa, pa sam stolp, kar 4-krat, čeprav ima samo meter premera. Enkrat so ga preluknali, enkrat se je odbil, enkrat pa sam posnel. No. Ampak niso ga na pravem mestu zadeli, tako da ni padel. Če bi ga tam, kjer je sidran, bi verjetno padel. Ne. Tako oddajnik je bil kar precej poškodovan, tako da tisto, če bi tistega starega popravljali, bi trajal en teden, recimo. Imeli smo pa k sreči rezervnega, ki pa takrat ni pravzaprav več obratval, tako da smo imeli malo več dela, da smo ga usposobili. In smo to naredili v 3/4 ure in je oddaja spet normalno tekla naprej. Ne. Tle okrog oddajnika so bili jarki za zaščito vojakov, ne. To je bilo vse prekopano. Koliko vas je bilo, Janez? V... Ja, tle not v... enih 50 približen, tle not
No, še pa v gozdičku je bila enota, ne? Pa enih desetih je bilo pa tamle v onem drugem gozdičku. Ja, tako da, no, da smo imeli res srečo, ker raket pa se ne vem, jih je bilo 32 do vsadzga, ali jih je bilo, ali je bilo 16 do vsadzga, ne vem. Ne vem, to sem. Nismo imeli časa šteti. Nismo imeli. Bile so pa zasajene v zemljo, vse tja gor do proge, železniške, tam pri cerkvi. Tako da je bilo tega res veliko, ne. Zdaj, s tisto našo protizračno obrambo se nismo mogli kaj dosti pomagati, ne. Smo imeli tle dva flaka drugače, ne, tista. Ampak, a veste, to je staro orožje, če ga pravočasno ne usmeriš v pravo smer, oziroma, če nisi pripravljen, je zelo težko kaj narediti, ne. Sploh pa proti nadzvočnim letalom, ki letajo Sveda. Neprimerno hitreje. Ampak za moralo je pa dobro, če imaš vsaj nekaj močnežga, ne? Ja, bile so strele v gozdičko, ne? Bile so pa strele, ja. No, tamle, ja. No, daj, stop sem, sedaj že ni mal. No, tale je bil pa v tistem modelku, ki je bil v tistem gozdičku zraven. Tam je še poveljnika PDV-ja. Ja, on je bil pa na ustran, ja. Ne, pa tudi je pa nastoval, da ste se jaz postavili. No, tudi. Je še stopar lahko kaj povedal. In nam lahko povej, kako so oni, oni so imeli, kakšno orožje ste imeli, nam povej, no? Mi smo imeli strele, tri zaboje, strele pa šlo. S tem, da niso bile kompletne, ne. In jih je vsake nekaj manjka, ne. Tako da ene dve ali tri bi bile. Ampak, če nimaš ti radio veze, če nisi to povezan, je to brez veze. To je orože, ki moš ti javljen veti, s kjer ste ni pride, da prej akumulator, ker ima svoj akumulator, da jo streli, da to 5 do 10 sekund prej moš, naprimer, iz one strani so pošle 5 do 10 sekund, moš ti prej požgati akumulator, da je svoje napajanje, pa da jo dobiš na, ki to je na sevanje, ne, na toploto. Tako da mi smo lahko, če po prvič povem, kar smo bili not v gozdičku, jaz sem tudi, da bi tudi v avionu videl nisem, ker ni bilo časa, niti se natlavaš, niti kar tisto strelo, tisto mora primer biti, ne moš ti to samo nositi, koliko puško pa pogmanju krok. To je orožje, ki je pripravljen, primer moš biti, smer imeti in vse. Tem je bila fora. No, to gozdičko pa niti nisi videl, ker je velike krošnje, so se pol videli, tisto gozdiče, ki je v okolom kolje. Tako da, to je bila ta velika pomotljivost, je bila ta radio veza, ker tega ni bilo. Je bilo, ker smo videli, ne, poslišali. Zdaj bi pa prosil še... No, daj povej mi. Jaz bi jaz vod, ki je bil 100 tisvitsko povedal, on je imal prvega 9000. Tako da, oni so bili pol ure pred seznanjeni, da bo napadlo. V vseh napadih so vedeli. Sem stvar, da iznotraj enote, povele, pobeščene, ni potekalo naprej. Ker takrat ni bilo mobitelo postalih, kot danes, da so to slišali, so bi sam kurirska veza postala. In znotraj enote vaše povezava je bila napaka. Torej, LPA Vod je točno vedel, da prihajajo, točno so obveščali direktno. Trenutno so nadletijo, nadunom, vse se vedel, kje so. To bi so bili pravilno usmerili, sedaj na konci eno strelo, ampak da, vsazga je presenetelj naslednje. Prvo je bilo dejstovanje, vi še benega aviona videli niste, ko ni stelo iz 2-3 km, prej ste avion videl, so zadetki že padali in je nastala panika. Ne? In tudi, če boste na merilnico, ki je bil na topu, ne? Je to to. Kar se tiče strel, je popolna resnica to, da. Imeli ste akumulatorje, potrebno je od 5 do 7 sekund, da se naprava vžge, potem ga posmerite za njim, ko destuje, ko odhaja. Ker ta strela, pravim, sledi avionu in ga potem uniči. Ne morate, da smete samo igla, to je trojka, lahko dejstvuješ pred tem, a nekaj ga poišče. Tle na vdajniku je bilo večje noči ostalih, ne? Tudi če PDO, tako da je prav, da tudi nema dalo še besedo. Bi še mogoče merano dal besedo. Kostrosljedci prišlo je tudi do nekih nesoglazi specialna minuta po napadu, da tako rečem, po trzinski bitki, tako da ta vdajnika ima kar veliko povezal. No? On to je pa Miran Stopar, je pa poveljnik proti Drezanskega voda, takrat bil. Pozdravljeni. In bo še on kakšno besedo povedal, kako je videl stvar.
Tukaj na Dajniku, kot so že kolegi povedali, je bilo kar nekaj enot. Med njimi je bila tudi vod za protispecialna dejstva oziroma protidiverzantski vod pred tem. Potem se je preimenoval za vod za protispecialna dejstva. Načeloma smo bili prve 3-4 dni skupaj z Mavom, prav na Vdajniku. Potem smo se pa en dan pred, dva dni pred 30. Prestavili v gozdiček tamle zraven. Moj vod je imel tukaj nalogo pomagati, če bi prišlo do napada, to se pravi pešadijskega napada na Vdajnik, in pa za hitro intervencijo pri objektih v Domžalah. Za reševanje raznih situacij, tudi zaščito, pomoč pri zaščiti štaba. Vod je bil oborožen z komplet ZAP orožjem, se pravi, pri nas ni bilo nobene papuke, nobene M48, poveljniki smo imeli tudi pištole, škorpione, imeli smo dve ose, imeli smo 8 zojl, pa vsak je imel komplet 6 bomb. Tako da to je bila ena najbolj opremljenih enot takrat. V Sloveniji je zraven Kraljeve, Kralj je imel pa diverzante. Mi smo bili prej tudi kot MSNZ enote in dejansko smo potem sam nadaljevali zadevo v vojni. Zdaj, koliko je bila moja enota pravilno uporabljena, recimo, da ni šla v Trzina ali pa take zadeve, to bo pač to ve štapa. Jaz bom rekel, verjetno bi moja enota bolj pomahala s takim orožjem v Trzinu, ali pa mogoče naredila še večjo zbrko, ne, kar se tega tiče, ker pa bi mogoče kakšne povračilne ukrepe fas, ali mogoče bi tudi v redu, da nismo šli. V glavnem, tukaj smo imeli na Vdajniku, smo imeli snajperista na strehi. Ta snajperist je bil v bistvu zaradi tega, ker smo postavili tudi eno zaščito za premike ali pa eno opazovalnico za premike teh enot, če bi prišlo do pomoči specialcem v Depali vasi. Dejansko smo spremljali tudi zaščitno enoto milice, kakor je prišla z te strani proti Depali vasi. Potem smo imeli še dva izpostavljena, se pravi mitraljezca pa strelca v jarku tam na polju. Moram reči, da sta kar precej prestrašena prišla nazaj, ker je bila takrat tista nevihta huda. Tako da smo jim potli dali kakšen dan pauze, da so šle žene pogledati, pa je bilo potli v redu. V glavnem, take naloge smo imeli. Takoj po raketiranju, se pravi tretjega, smo se pa kot enota prestavili tukaj zraven na farmo v študij. In v bistvu bili potem naprej za zavarovanje štaba Republike v Kamenški Bistrici in naprej za razne zadeve. Upravljali smo pa po večini takrat policijska posla, no, glavno. Patruliranje, zaščita pri kakšnih akcijah, pa take stvari. To je to. No, če še sam zaključam. Tle okrog je bila takrat posejana oljna repica, se poznate, to je velika rastlina, kar onemogoča dejanski pogled na samo polje. Zdaj se dobro vidi, ne, vsakega, ki bi prišel z te plati, bi ga videl. Kjer se pa to ni, zato smo uporabili traktorje, pa ne svoje, malo smo mobilizirali nek par kmetov, da so to malo poželi. Tako da smo si omogočili lažje pregled nad samim terenom. Tako, jaz bi se zahvalil vsem, ker so povedali svoje, pa mi nadaljujemo zdaj po gozdni oziroma po travniški poti do Trzina. Pa gremo kar naprej. Ne počakamo, da se vsi zberemo, ne gremo desno. Tam ne sam bomo na prestopke pa, da se ven razformiramo pa je. Kako ni končan? Aha, sem rekel, da vsem prišel. Sem vam rekel, veš kaj, da ne? Ja. Jas. Ne, ne, a pa ne, si boš vsem znam. Peš.
Evo, zdaj pa gremo že proti Mengšu. Od radio oddajnika proti Mengšu. Pali vasi, pa še malo, pa smo v Trzinu. So malo težji pogoji, manj se sliš, ampak ta je bolj velik, pa bo bolj na glas govoril, pa bo tako dol poslušal. On je Milan Narat, on je bil takrat intendantsko službo imel čez, drugače pa namestnik načelnika MSNZ na našem področju, nam bo povedal, kako je on doživljal tole trzinsko bitko, po svojih besedah. Ja, hvala. Malo da se boste orientirali, kje se trenutno nahajamo. Trenutno smo v občini Trzin, una vas, s katero smo zdaj prehodili, opeva na vas, depala vas. To veste, tam smo zgubili Bramblega ministra, pa vse ostalo. Zdaj se pa vračamo nazaj. Trenutno se nahajamo v občini Trzin, ki je tretja najmanjša občina v Sloveniji, ne, po kvadraturi. Ima cirka 4000 prebivalcev, je pa prva v Sloveniji po dohodku na prebivalca. Ja? Deleč. Zakaj je temu tako, bom razložil. To je bilo čas ena občina, ki jo vidite. Občina Domžala je razvila obrtno cono v Trzinu in vsi privatniki Domžal so dejansko šli v to obrtno cono. Leta 6 ali 97 se je občina Trzinu cepila iz upravne enote Domžal, nastala samostojna občina in v takrat je najbogatejša. Evo, samo to. Zdaj pa, kar se nahajamo na območju bitke v Trzinu, bi jo lahko razdelili na dva dela. Ne?
Zdaj boste slišali prvi del, ker je tudi nastal, in kasneje na samem prizorišču, kjer so bila oklepni transporterji, še drugi del. Trenutno je to nova obvoznica, ki jo takrat ni potekala, še ni bilo, ampak je bila predstavljena tam odzad, vidite, gasilni dom. Tam je potekala glavna komunikacija Ljubljana, Celje, Maribor. To ni bilo avtocest povedan, to je bila glavna cesta za Štajersko. Tukaj, kjer nekako zdaj vidite, se je predružila nazaj, ker ta dreva se je predružila nazaj. Kar se tiče Trzina, sami mesta, da je prva brigada šla iz Vrhnike, tankovska brigada, to je bila ena najbolj elitnih tankovskih enot, imela je dve smeri, prodora do Brnika, cilje in biko osvojitev letališča. Glavna smer prodora je bila Vrhnika, avtocesta, Ljubljana, obvoznica, čez Trzin, Mengeš, ki se nadaljeval čez Moste, Brnik. In pomožna smer, Turško čelo. Vsem tem je že veliko napisano, obstaja film in dokumentirano gradivo. Zato namo veliko o tem razpravljali, ampak hoče povedati. Kljub temu so, da tako rečem, pomočnik postaje milnice Karva Max mu je uspel pravočasno postaviti barikade, na katerih so ostali tri oklepna vozila in poveljniško vozilo za zveze v samem Trzinu. In to se je čez dan, da tako rečem, tudi potem zaprlo, pa še zablokiralo, da niso mogli. Zdaj pa, da se mi nekje ob 12.30, okrog ene ure, je štab poslal okrepljene enote v Trzin. Več o tem bo potem povedal polkovnik Končan. Potem sem dobil jaz ob 15. uri povelje od našega takratnega komandanta Maknič Marjana, da pridem v Trzin in prenesem Končan obojeno povelje, da če se v kolikor v eni uri ne predajo pripadniki oklepnih transporterjih, da dejstujemo na njih. To povelje je bilo lepo povedano, ampak v praksi neizvedljivo. Zakaj? Ker v tistem trenutku se je na območju, kjer so bile blokade, se nahajalo čez 100 do 200 civilnih oseb. Tako imenovanih, eni rečejo, oseb, ki so gledali, ki niso verjeli, da bo res prišlo do dejstovanja oziroma vojne. S pomočjo milice in ostalo se je 2, 3, 4 ure umikalo te ljudi in jih prepričovalo, da prišlo do dejstovanja, da se ne umaknejo, da ne prišlo do žrtev. No in to je bila ena med najtežjih. Potem, ko so videli, da so bili tudi oni v transporterju, tudi mi, se je stvar počas začela. Jaz sem dobil nalogo nekje ob 4:30, ker je vojska, ki bila tle, ni imela še nobene prehrane. Da jim zagotovim prehrano in tako sem prišel do Rače, to je tam v Domžala, kjer smo štartali, da tako rečem, iz tega položaja. Do tega pravilno zastopiti, da gremo naj na drugi del, so bile pa enote, ki so blokirale oklepne transporterje, razdeljene proti diverzantski vod in diverzantski vod, ki ga je zagotavljala pripadniki iz občine Kamnik. Potem zaščitna četa, z, da tako rečem, kateri poveljnik je bil Janas, del zaščitne čete, da tako rečem, so obkoljevali. Razpored, ki ga je naredil Bojan. In tle, kar zdaj vidite tole železniško progo, malce železniško progo je tudi zdaj ta predstavljena. Je bila mečkam bolj desno, ampak orientirana je še vedno ta gasilni dom. In ob te progi, če se delekole gledate naravnost, je bil razporejen kamniški diverzantski vod z zaščito proti desantnemu polju, torej obrnem se bili tja. Oklepna transporterja, če pa zdaj nekaj gledate, vidite tisto črno streho, tam nekje so se pa nahajali oklepni transporterji. In oni so bili vse tam odštepeta ob ti železnici razporejeni. En pripadnik se je nahajal, vidite tamle, ker je zdaj čebelnak. Ta čebelnak še vedno stoji na isti točki, ki je stala tudi v času same agresije. Nekje ob drugi uri ali stala je prišla gazela, ki je prepeljala tem vojakom suhe obroke in vodo. Potem, ker se je situacija dejansko res zaostrila in smo bili vsi že na položajih, sta prišla dva miga, daj, dva ali tri. Prvi so prileteli in so šli tle gor na Dršico, ki jo vidite tle čez Ungar, so prileteli proti bencinski črpalki Domžale in tle so se vrnili nazaj na Črnuče. Prvi sam prilet. In ta prilet je bil ogled terena, kam bo je desantiral. Mi takrat nismo vedeli, mislim, da je že prvič desantiral. In dejansko se je zgodil desant. Z dvema migoma M8, ki je od spodi podkrepljen, to veste, da ima, to je ruska proizvodna, ki je od spodi podkrepljena.
prvi helikopter je zakrožil tle in zdaj, zato so nas tle ostavili, da zdaj videli, da vidite desantno polje, kjer so desantirali. Zdaj, če gledate, ta gostiček je še vedno čebrnaka linija tja, lahko bi šli tja peš, saj mi se moramo zopet vračati in gremo tja. Nekje od te telegrafarice od drevesa levo, če gledate v drugo telegrafarico. Med drugo, prvo, a vidite, prvo in drugo telegrafarico. Med tem desno 100 metrov je desantiral prvi helikopter. Povele za napad na helikoptere pred tem je bilo, da strel iz Aranbrusta pomeni napad. Poveljeval v tem napadu je, boste prišli polkovni Končan, zraven sebe je imel pripadnika pridodanega iz oddelka lahkih raketnih raketometov, takrat tako imenega Aranbrusta. Strelec je nahajal, zanimite te hiše, ki so te ciprese. Malo bolj od teh cipres desno, oziroma tamle, ki zdaj gledali, ki je ta ograja. Takrat jo ni bilo, ne, ker to je zdaj protizočni zid. In je dejansko, da je stoval iz zunaj strani in je zdaj tle malo dreve, malo večje dreve je bilo, kot je zdaj, ki je zdaj posekalo, ne, je ta Aranbrust zadev v drevo oziroma v vejo od drevesa, kjer je bil namenjen strelek na ta helikopter. Prvi helikopter je desantiral sred polja, pripadniki so se desantirali, torej so zalegali v zemljo, v travo, na kar je začel pristajati tudi drugi helikopter. Na ta drugi helikopter sem začel z avtomatsko puško desantirati jaz. Zdaj, če te pogledam tukaj pred gozdičem, proti unem je bila cesta in takrat je bila ta cesta speljala naravnost čez železnico, ne? In pot je peljala do gasilnega doma. No, jaz sem malado nivo parkirano tle, zakaj? Zato, ko sem prinesel kot hrano tudi tem pripadnikom diverzantskega voda. In ko je desantiral prvi helikopter, je pripadnik, ki se nahaja tam pri Čebelnaku, kamečka diverzantskega voda, izvajal izmik in se je začel izmikati. Ko sem jaz začel dejstovati, se je on umaknil čez progo, so se vse njihovi pripadniki umaknili iz proge, del, in so šli po tej cesti nazaj in so imeli zbor pri gostilni na Robe. Verjetno kdo pozna, kje je ta gostilna. Pri gostilni na Robe so se ponovno, da tako rečem, konsolidirali in se poskušali vrniti nazaj v pomoč. Ne? In ko so se vračali nazaj, Zupančič, poveljnik tega voda in Peperko, je dejansko padel tle, ki zdaj vidite ta nov gasilni dom na tem območju, je padla prva žrtva, da tako rečem, na našem terenu. Takrat je šla ta stara cesta pač bolj tja in ko sta šla čez avtocesto, čez glavno cesto takrat, da tako rečem, komunikacijo Ljubljana Celje, v premiku čez ga je ostrostrelc zadev. Zadev ga je direkt pod pazduho in bi na lico mesto. Poveljnik voda mu ni mogel pomagati, nič, ko noti bila pa malo kotane in čim se je on dvignil, ga je on z ostrostrelno puško strelal. Pa se predstavljajte to razdalje, kakšno je to razdalje. Ko sem jaz začel dejstovati po drugem helikopterju, drug helikopter ni desantiral pripadnikov. Ja? Notri je bil ranjen aviomehanik, kateri je bil kasneje zaposlen tudi v slovenski vojski in so se slučajno tudi enkrat srečala. Ne? In tato drug helikopter je odletel. Iz prvega helikoptera so mogli pa preteči čez raven prostor cirka 100 metrov do teh dreva, ki bi zaklonil še, kar zdaj malo posekan. Vidite, tam nekaj gledajo zdaj letele peš, tamle gor, naprej gor je bil malo večji gost, kot je zdaj tam odzadi, vidite. Takrat bo takrat, da tako rečemo, zemlje tukaj. In jaz sem začel streljati na te. Tukaj je bil en od teh desantov ranjen, pripadnik. Dolg časa so te rabili, da so ugotovili, odkje ta ogen sploh prihaja. In ko so me locirali, moram povedati, da je mene rešil dejansko Kamničan ta vlak, ki je pripeljal, tako da sem jaz tako izvedel izmik vozila. Vozilo je bilo ene dvakrat zadeto, ker ga pol nismo popravljali ene tri leta, ne, to pomeni, ker sem ga izmaknil nazaj, je prebil zadnjo vrata, pa zadnj sedež. Torej, direktno bi dobil, če bi šel še čez prvi sedež. Ampak hočem povedati in da ti slišali mojo zgodbo, v glavnem tek so, da sem tjera so prvič iskali, kje je, in so tam, ki smo se mi prej ustavili, na tistem križišču, je Jerman. In oni so streljali proti naseljenemu in tam so bili tudi civilne žrtve, ki so bili gor na balkonu, ki je šel gledati, kaj se dogaja, se veste, ko je to. No, in je bil ranjen v nogo. Vem, da imamo težave s pridobivanjem, kot sami veste, tem zakonu o veteranu, o ranjencih. To, v to zgradbo, isto tam zraven pri sosedu,
bom pa povedal kasnej, če ste zdaj videli oddajnika, ga vidite tam, kjer smo zdaj prehodili. Ves ta območje je bi dejansko, če mi gledamo, smo imeli vse sile, s katerim smo razpolagali dejansko takrat na tem območju. Ta desant, so potem te, so prišli šolari pa ostali ven iz vlaka, ki je bila postaja v Trzinu, so šli, so zajeli dva brata osnovnošolca in se jih prepričali, da smo poslali reševalno vozilo po ranjenega tega vojaka, pa ostalo tam, da se je odpeljali. Preostali del te enote je preko večera, da pa povedal, jaz pridem na poveljstvo, ker mi je Maknič dal, da moram iti na oddajnik in stoparju Miranu, njemu kazati, da gre ukrepljeno delek proti diverzantskega voda v pomoč tega desanta. No in jaz sem šel in sem to nalogo tudi izvedel. In tako je šel njegov delek, ukrepljeno delek, iz oddajnika preko tega, da jih je lociral. Pridem nazaj na štab, na štabu pride civilna oseba in reče, da je pripadnikom zaščitne enote zmanjkalo streliva. To je bil takrat nemški kot MP40, to je nemški avtomat, ki uporablja strelivo 9x19, to je dolga devetka, se tako imenuje to strelivo. Vzam na boj in se preko te ceste, ki vidite tukaj od zadnji, je bila osnovna šola. Teh blokov ni bilo, to se morate predstaviti, tega ni bilo. Za osnovno šolo srečamo te diverzantski vod, na katerem kamniški, in ko so že vedeli o te prvi žrtvi, so rekli, da so oni vojskovali, ne bodo v Trzinu in da se bodo oni začeli šli v Duplice. Tam gor v zadnji, ko pa vidite, to je pa kamnik. Ne? In stvar je bila naslednja, mi smo 1. maja izvedeli preoblikovanje takratne teritorijalne obrambe, ker zdaj gotavljamo, da smo to izvedeli prepozno. Kaj, mi smo bili teritorijalna obramba, ki smo delovali v lastni občini, sem, a ne? In nismo šli iz mej svojih občin. Mi smo se pa 1. maja združili da rečemo, občinski štab Domžale, občinski štab Kamnik, v 55. močni štab teritorijalne obrambe. Povedali smo, smo popolnjevali aktivni kader, tako rečemo, teritorijalne obrambe iz občine Domžale, Kamnik in Litije. Ker občinski štab v Litiji se je razformiral in del pripadnikov je prišel v Domžale in v Ljubljano. In miselnost teritorijalne obrambe je bila, da se vojskuje samo in prednost je tudi bila, da se vojskuješ na svojem terenu. No, ta diverzantski vod, ki ste verjetno brali tudi to delo, ki je pisal teritorijalci Trzinu in Okali, ne, prišlo do določenega un, to je enota diverzantski vod, smo naslednji dan v Mekinjah, na nogometnem igrišču tudi razorožili in poslali domov. To je ena od tistih črnih, da tako rečem, te trzinske bitke. Zakaj? Zato, ker so zapustili obramne položaje, za kar so bili zadolženi. Ja? In če bi ostali, verjetno bi bilo manj mrtvo in mi bi tudi hitreje zajeli. Kako se je ta desant končal? V protivečeru sem dobil nalogo od komandanta, da pozopet, da poskušamo s pripadnikom Vehovcem izpeljati iz tega, kar je ostalo, iz obroča bojna vojaška vozila, ne, te pehote, da tako rečem, in zveze. Mi smo to poskušali, ampak nikako ni bilo možno. Dejansko to barikado, ko smo mi postavili, ni bilo možne poti. Edina možna pot, ko boste potem videli, ker je bitka, je bila ta oska v potoku in preko te smo odpeljali to poveljniško vozilo zveze. To je edino, kar smo pripeljali. In dogovor je bil, da ob 11. uri zvečer pride 4. jurišnik, ki so ga otvorili pripadniki iz občine Kamnik, v pomoč in obkolitev tega rejona in tega zajetja desantiranih ljudi. Med tem časom je Janez Gregorič z enim bojnim vozilom pehote, v katerem je pripadnik naslužen vojaška roka Slovenc. In mi smo to vedeli, zato se na to vozilo ni dejstvovalo med samo bitko. Verjetno bo tem več povedal tudi Bojan. Ti pripadniki so se preko noči potegnili v Depalo vas v koritnikovo domačijo, prebivalci so se selili in ono so naredili, tako da rečemo, razmetali celotno stavbo, popolnoma, iskali so prihrano, vodo ostalo, moram reči, da so se tudi zelo grdo obnašali, da ostalo od blata po stenah in vseh stoli. In naslednji dan, nekje, ne vem, okrog 9-10 ure, prišel telefonski klic od dežurnega postaje milice Domžale, da se ti pripadniki nahajajo v tem objektu, ki jih je pa zaznala njihova soseda, ki jih je videla. Ne? No in takrat je potem poveljnik območnega štaba Maklic z drugimi notami prišel, da so jih kolili in
imate tudi posnetke, kako prihaja do te predaje. Mislim, da je še direktno bivši kamniški župan zraven, ki reportira prenaja, kot je dejansko bilo uživo presnet ta predaja, kako so se predali. Te niški specialci, ki so prišli, so bili dejansko resnički, bili so na dosposabljanju, prileteli so iz Skopja in pristali so v vojašnici Šentvid. Mi, ki imajo 24 članov, da tako rečem, iz krcnega dela, plus posadka helikopterja. No. Potem, tako da, ti so bili zajeti s pomočjo specialne enote milice in ena od anekdot, ki pa je, prej smo bili na Dajniku, na vrhu Dajnika, imamo protidiverzantski vod našega ostrostrelca, to je bil Bajde. In ta Bajde, ko so prišli specialci, se vidi na tem čistem prostoru, z zelenimi puhi v zelenih kombinezonih. Nobeni vedeli so policaji, da imajo zelene puhe in zelene. No. In je dal opozorilni strel nad glavo. Na koncu koncu je prišlo še lahko iz naše strani, da smo se potem šele seznanili, pa zvedeli, da je to dejansko naši, da so specialci, da to niso pripadniki JLA. Ne. Evo, to pa tem, kar se tiče desanta, to pomeni, eden helikopter ni zdesantiral, na te drugem dejansko smo ga pa naslednji dan zajeli. To je to. Zdaj bomo pa nadaljevali pot preko un do tam, kjer se pa dogajala bitka, a ne, z transporteri. V redu? Milan, hvala. Imate kakšno vprašanje? Ja. Kakšno vlogo je mu prazen helikopter? Ta drug? Se ni bil prazen, se je poln. Oba da ste pa poln 24. Ja. Jaz sem zastopil, da je bil ta drug prazen. Ne. Samo prvi desantira, drugi, ki je pa v zraku. Ja? Sam jaz stavljam njega, da je stoval, je pa izvedel izmik. Nazaj odkudar je prišel. Tako je. Ja, oba dva sta šla polna. Ja, en je pa prazen odlete, tist, ki zdaj sem tjela. Ja, seveda. Ja, normalno. Ja sem šel na Topniško do izvrata. Kaj naprej še, še malo naprej. Zdaj smo pa pri najnovejši pridobitvi v Trzinu, to je nov spomenik Edvardu Peperku. To je bilo postavljen letošnje leto in recimo, ker je dogodku primerno, bomo poklicali takratnega poveljnika, ki je bil v Trzinski bitki Bojana Končana, pa se nam bo pridružil, pa še en svoj vidik povedal, kako je on iz svojih peti videl vse to zadevo. Vidim sicer, ki je zdaj še. A tam le je. Nisem. Evo, Bojan Končan, beseda je tvoja. Hvala lepa. No, dobar dan, lep pozdrav in dobrodošli v Trzinu.
Nahajamo se v neposredni bližini kraja, kjer so se odvijali trzinski dogodki 27.6. leta 1991. In če si pogledate tukaj tale most čez razbremenilnik Pšato, tukaj je bil ključ našega delovanja. V jutranjih urah je pripadnik postaje milice iz Domžal postavil tukaj prvo barikado, to pomeni, da je svoje službeno vozilo zaustavil sredi mostu. In potem, ko so prihajali vozila, kamioni, pa to jih je ustavilo enega za drugim. Nihče ni računal na takšen grobost pripadnikov Jugoslovanske ljudske armade, ker nismo računali, da si bodo upali to barikado napast. V dopoldanskem času se kolona tukaj ustavila se je pa praktično najslabša vozila, ki so jih imeli v tej prvi brigadi, oklepni brigadi iz Vrhnike. Najslabša vozila na neprimeren termin, ker to so najlažja vozila. Bojno vozilo pehote BVP M80A ima v posadki 7 pripadnikov izkrcnega dela in 3 pripadnike stalne posadke. To je poveljnik vozila, voznik in pa namerilec, operater s protioklepnimi raketami. Kompletna enota, oklepna je stan, ki je prebila to blokado in je šla mimo. En motoriziran vod se pa tukaj ustavil, zato ker je na prvem BVP-ju se je prelomila gosenca. Problem je bil v enotah JLA v tem, da so bili vojaki naborniki takrat na služenju šele par mesecev, niso bili izkušeni, niso bili sploh usposobljeni za tako delovanje in je voznik prvega BVP-ja naredil napako, da je na koncu mosta zapeljal na rob, zaradi teže se je gosenca prelomila in prvo vozilo je praktično zaprlo pod ostalim dvem vozilom. Za njimi se je ustavilo še vozilo EŠK, terensko vozilo Fiat Campagnola, tako imenovano EŠK štabno vozilo, v katerem sta bila načelnik varnostne službe prve brigade in pa načelnik zvez prve oklepne brigade. To je bilo tudi najtrši oreh pri naših pogajanjih kasnej o predaji. Mi smo dobili pravočasno podatke, kaj se je dogajalo. Informacijo smo sporočili v nadrejeno poveljstvo in okrog 11. smo po telefonski zvezi, takrat smo imeli ob pomoči PTT delavcev, prirejene posebne telefonske linije, ki niso bile predmet prisluškovanja, tako da smo imeli med nadrejenim neposredno telefonsko zvezo in tam smo dobili ukaz, iz katerega sledi, da se v Trzinu nahaja oklepna enota in da mi z enotami primerne moči, da jih obkrožimo, pristopimo k pregovorih in zahtevamo predajo. Tukaj bi se zdaj malo več ustavil ob tej definiciji z enoto primerne moči. V Domžalah smo imeli v tistem času 27.6. 750 upoklicanih pripadnikov teritorialne obrambe. Domžale so tvorile takrat občina Kamnik in občina Domžale, takratne občine. In vsi skupaj smo takrat, vse, nihče ni vedel, da je vojna in smo mi že kljub vsemu imeli ta predčasni upoklic, da smo
enote pripravljali, da smo jih usposabljali in jih že postavljali na določene lokacije. Nadrejeno poveljstvo iz Ljubljane je od nas takrat zahtevalo, da prepodredimo njim oziroma 51. območnemu štabu v Ljubljani določeno število enot. Zato je nam od 750 pripadnikov ostalo v Domžalah 250. 498 pripadnikov teritorialne obrambe iz Domžal in Kamnika je bilo pa na razpolago v Ljubljano, v Ljubljani. Zdaj si pa vi lahko predstavljate, od 250 pripadnikov, ki smo jih imeli tukaj na razpolago, imeli smo dva diverzantska voda, dva protidiverzantska voda, zaščitno četo pod poveljnikom prijatelja Janeza Gregoriča, in to je bilo praktično vse. Potem je bilo pa še malo logistike, da smo imeli to razmeščeno, da smo kuhali in to je bilo to. In iz tega je bilo treba izbrati enoto primerne moči. Ko so s poveljnikom razmišljala, kaj bi tukaj vzel, se je poveljnik odločil za te tri enote, ki so bile diverzantski vod iz Kamnika, protidiverzantski vod iz Kamnika in en okrepljen vod iz zaščitne čete. Ko sem jaz poveljnik je mene zadolžil, da bom šel v Trzin in vodil te pregovore, kot pripadnik stalne sestave, sem rekel, Marjan, malo vojske je, prav Bojan, nimava več. Sam veš, da nimava več. Ja, in to je normalno razmišljanje vste, ker vedno ne veš, kaj se bo iz tega izcimilo in sva določene stvari imela še v rezervi. Zato je tudi zaskrbljujoč ta razmerje moči. 35 pripadnikov Jugoslovanske ljudske armade, takrat, ko so se začela pogajanja, ne štejem tukaj diverzantske enote, ki je prišla s helikopterji. 35 pripadnikov v oklepnem vozilu, ki so bili v oklepu, imeli so čelade, imeli so zaščitna sredstva naproti 90 pripadnikom teritorialne obrambe, ki smo bili pa opremljeni samo v hlače, srajco in kapo. In to so bila naša vsa zaščitna sredstva. Oboroženi smo bili v glavnem s trofejnim orožjem. V njegovi enoti je bil cel vod opremljen z šmajserji. To, če ste gledali partizanske filme, ko so Nemci s tistim brzostrelkam hodili, to orožje iz druge svetovne vojne so imeli oni v oborožitvi. Nikoli fantje niso s tem streljali, ker ni bilo časa, tudi ni bilo streljiva. Dovolj, da bi lahko to preizkusili in je bil praktično prvi preizkus orožja tukaj. Zakaj vam govorim o tem razmerju sil? Zato, da bomo malo bolje razumeli to, kar se zadnje čase odvija, zadnje čase, leto, dve, po medijih, ko nekateri predstavniki teritorialne obrambe govorijo, da so odbili ukaz, ko je bilo treba braniti Ljubljano ali napast določene objekte v Ljubljani. Če bi to mi v Trzinu naredili, kljub temu, da smo imeli tako slabo razmerje, moči z nasprotnikom, kaj bi bilo? Verjetno ne bi bilo nič. Ta enota bi se pobrala, šla na Brnik kasneje in vprašanje je pa, kaj bi bilo z našo osamosvojitvijo takrat. Veste, meni so tudi nekateri kmalo po vojni učitali, pa zakaj niste streljali na tiste dva častnika, načelnika zveze in načelnika varnostne službe. Zakaj niste streljali? Sem rekel, zato, ker nista povzročala za takrat nobene nevarnosti za nas in za okolico. Ko je priletel helikopter Gazela, Gazela je manjši helikopter, neoborožen je bil, videl se je, da sta v njem samo pilot in še nekdo, se je kasneje izkazalo, da je bil tudi en oficir. Ta Gazela je pristala tukaj nekje, 100 metrov naprej, takrat je bilo tole travnik. Je pristala Gazela,
neoborožena, nepredstavljena nevarnost, pustili smo jo, ven sta prinesla dva karnistra z vodo in suhe dnevne obroke, take škatlice s prepečencem. To je napaka, ki so jo naredili pripadniki Jugoslovanske ljudske armade. Krenili so iz vojašnice, krenili so na bojno nalogo brez hrane. Brez lastne logistike so šli naprej. Veste, oklepne enote imajo tank za izvlek in evakuacijo, imajo rineže, imajo vse. Če bi imeli oni svojo logistiko, tukaj se ta BVP ne bi pol ure zadržal, bi ga lepo naložili, odpeljali in bi šlo naprej. To pomeni, da je Jugoslovanska ljudska armada takrat naredila ogromno napak. In če bi brali analizo, ki so v prvi brigadi naredili v avgustu, septembru leta 91, jaz sem, ko sem to dobil v roke, sem rekel, tako poštene ocene lastne nesposobnosti, kot so jo oni takrat napisali, še v življenju nisem videl. Pošteno, korektno so napisali. Častniki v prvi brigadi, oklepni brigadi JLA so se ukvarjali samo s politiko in sestankovanjem. Z vojsko so delali desetari, ki so bili na služenju vojaškega roka. In tretja stvar, ki je bila zelo pomembna, podcenjevali so nasprotnika. Podcenjevali so našo pripravljenost. Zdaj, ko sem prej govoril tukaj o razmerju moči, moram povedati, da smo mi s temi 90 pripadniki dobili oziroma imeli odobreno samo dva armbrusta, dve protioklepni sredstvi za tri bojna vozila. Kdor se malo na vojaščino spozna, ve, da je za onesposobitev, ne za uničenje, za onesposobitev bojnega sredstva potrebno najmanj štiri protioklepna sredstva. Pa še to, kakšne večje rakete, ne pa te, kar smo mi imeli dva armbrusta za šest vozil. Tako da smo se potem že kasneje hecali, smo rekli, le, še dobro, da so bili v vrsto postavljen, bi v te prvega zadev, pa bi šlo skozi te drugega, pa malo karikiram. Zato vam hočem tukaj razložiti to, ne razumem posameznikov, ki se hvalijo s tem, da so zavrnili ukaz. Če bi ga mi zavrnili, res je, ne bi imeli žrtev. Ne bi imeli pet človeških življenj na ramenih, mi smo bili tukaj. Ampak vprašanje, a bi osamosvojitev bila, a bi danes govoril v Sloveniji slovensko, in če bi se imeli tako, kot se imamo. Kljub, če tehtamo malo tako situacijo, pa ne želim politizirati tukaj, kljub določenim izpadom politikov imamo bistveno boljše življenje, kot je bilo. Zavedati se moramo tudi tukaj ene stvari. Pripadniki Jugoslovanske ljudske armade, govorim o stalni sestavi, o oficirjih in podoficirjih, oni so se zavedali, da tukaj živijo tudi njihove družine. Da so te družine nekako v primežu naših varnostnih sil. Če bi prišlo do eskaliranja, če bi prišlo do takšnih pogromov nad civilnim prebivalstvom, kot je bilo kasneje na Balkanu, bi, jaz verjamem, da bi prišlo tudi iz vrst naših posameznikov do kakšnih nečloveških postopkov. Kar je človeško, ni pa korektno. In tega so se zavedali in, plejte, vem konkretno, ko je sekretar za obrambo iz Vrhnike poveljniku vojašnice rekel, ti kar streljaj, ker mu je on pretil, da bo elektropostajo na Vrhniki razstrelil, da bo občino razstrelil, in rekel, ti kar dej. Sam ne pozabiti, kdo vse živi na Vrhniki. In takrat je poveljniku preblisnil, nikoli več te grožnje ni ponovil. Zdaj pa samo še kratek oris. 18 in 36 minut je prišlo do desanta. Desant je zame pomenil
bojno grožnjo. Takrat sem ukazal strelcu z Arambrusta, da strelja. Prvi Arambrust je zatajil, z drugim je ustrelil, vendar je bil helikopter že v spuščanju, tako da da ni bilo, bom rekel, tudi na srečo, da ni prišlo do sestrelitve helikopterja. Prvič v življenju sem doživel, ko sem poslušal nasprotnika, njegovo poveljevanje, ko so se iz helikopterja razvili in šli v strelce, poveljevanje poveljnika specialcev, po bandi teritorijalaca, ko je nas je mučki napala, brzom palbom počini. Veste? In streljajo. Za nas je bil to ognjeni krst. Oni streljajo, mi streljamo, pomeriš za vsak naboj posebej, pomeriš in streljaš. Po pol ure dogajanja se je zadeva tukaj umirila. Tukaj je bil velik, bom rekel, kres, sam ni bil kres, zato ker so od Heliosa jedilno olje, cisterna z jedilnim oljem je bila zadeta, je to zagorel, zraven je bil prav, popolnoma nov avtobus Kompasa, je tudi zagorel. Slišal se je streljanje tako drugačno, pokanje tako drugačno, ko se je zadeva umirila, sem poročal poveljniku, kaj se je dogajalo. Je rekel, kaj pa ti počneš? Sem rekel, ja kaj, streljam. Prav sem prid, sem rekel, poveljnik, ne morem pustiti soborcev tukaj. Je rekel, jaz rabim živega namestnika, ne pa mrtvega. Sem rekel, bole, pridem, ko vtegnem. Ker je bilo tukaj vse mirno, sem jaz računal, mirno je, nič se ne dogaja, grem do vozila, se spravim na štab. Kar nekrat pride obvestilo iz postaje milice, da imamo v Trzinu ujetnike. In kot vojak si predstavljam ujetnika, da je zvezan, razorožen in zastražen. Ko smo prišli nekje tukaj v višino, sem videl, da se iz tega BVP-ja, iz prvega BVP-ja, ki ni bil zadet, da se cevi noter premikajo, da topovska cev, da se premika, da je tam nekaj, ampak cevi so bile dvignjene, niso bile spuščene v ta strelski položaj. Kaj pa sedaj? Z eno puško je nekdo iz tega BVP-ja ustrelil, ampak je bila cev še vedno gor nagnjena. Sem rekel, to pomeni, niso sovražni. No in smo nekako prišli blizu, so se je kupola odprla, pogledal je ven en vodnik, poveljnik voda in začeli smo pregovore. To je bilo tam okrog 9. Okrog 10:30 se je prišlo do enega hudega neurja, naliv, podirali drevesa v tem dnevu tle v Depali vasi. Potem so se nekako predali. Predali orožje. Še prej med samim nalivom so nam iz BVP-ja svoje šutorke dejali, dejte se ugrnite. Res, bili so prestrašeni, bili so žejni. Sam začetek teh pregovorov po bitki je bil, dejte nam vode. In ne vem, nekdo, mislim, da je ali iz tvoje enote nekdo prinesel lambar z vodo pa lonc in je poveljnik z eksov liter vode. Psiha, strah, stres, to povzroča marsikaj. Od tukaj smo jih odpeljali, razorožili, naložili v kombi, odpeljali na Domžale na občino. V sejni sobi smo jih popisali, pobrali vse, kar so imeli, vse to popisali, naslednje dopoldne so prišli penologi iz Ljubljane in so prevzeli dokumentacijo, vse te njihove materialne stvari, kar so imeli, pisma, ključe, denar in so jih odpeljali, mislim, da nekam v Zasavje. To je pa že Milan tudi povedal prej, da
ta helikopterski desant. Helikopterski desant se nikoli ni združil s temi silami oklepnimi tukaj, ampak so se umaknili na kmetijo in naslednji dan so jih pripadniki SEMA, specialne enote policije, obkolili, razorožili, srečo so imeli mogoče, ali pa smo imeli v tem, da je bil poveljnik teh diverzantov, specialcev iz Niša, so šolc na vojaški akademiji s poveljnikom specialne enote milice Vinkom Beznikom. Bila sta so šolca na akademiji, sta se poznala in mu je Beznik rekel, poslušaj, brez veze, nimate šanse preživeti in so se vdali. So jih odpeljali in tako smo mi zadevo zaključili. Bojan, hvala za povedano. Zdaj pa mi bo nadaljevali pot proti gradu Jable. Ne bomo šli po hribu, bomo šli po spodnem delu. Tam imamo okrepčilo. Kaj? Ja, lahko tle pa čez most. In tam imamo kratek postanek, grajski postanek, lahko rečemo. No? Pa na pot, vikar naprej. Gremo proti gradu Jable. Grad Jable.
On je bil jeden, pa da smo jih sobivali, vse globe je imel, veš? Ja. Zdaj, da to... Ja, krepšilo pregrado jable. Decembra. No, Branko, vidiš, imam vidu v ledu. Da se bo žagarja, tam bo potem. Skoš bo na dole. Kjer skrijem.
prišel po bregu, jaz bi bilo poče elektrikov. Oba pa se dobro prijela, še nekaj in bom. Ja. Thank you.
Še hujš. Zaključek pri gasilnem domu Stop de Palavas.